Поздравлен човешто, мое име е да створ, добродошли на заедно створих и не, нисте се ме шезнебили. Створ е когливице. Мислиш да са шле стран? У ресници па чакай о съседи. Much like the first one, it's all about the representative messages and can't go 5 minutes without someone being really heavy-handedly racist against mages, elves, dwarves, goldfish, etc. Данес бом говорили о Netflixu in multikulti propagandi. Jej! Kot verjetno že veste, bo Netflix naredil Witcher serijo in zdaj se vsem nerdom na internetu trže, ker so ugotovili, da oh my god, Siri ne bo belka. Stvar ima jasno svoje mnenje o temu, zato bomo danes obdelili tri teme. Tema številka ena, kaj je fantazijski svet in kaj so fantazijski liki? Tema številka dva, zvestoba izvirniku pri adaptacijah v drugi mediji. In tema številka tri, kdaj je vides sploh pomemben? Začeli bomo s tem. The balance of Ravnica is about to change. And change is good for us. Hoče, da bi otizem, ko je to videl. Ne samo, da so ženske praktično v vsakem kadru, ta trailer je toliko multikulti, da te že glava peče. Nekako azijski dreadi in ženske bojevnice niso toliko presenetle. Zmotlo me je to. Če slučajno ne poznate Matagalora, namreč obstaja isti lik že, v isti opravi, v isti pozi, sam da je pač bel moški. Ta slika, ta novi Ral Zarek, ima zame zelo jasno sporočilo. V Wizards of the Coast svetu preprosto ni placa za bele moške. In to me dejansko razpizdi, ta neka propaganda. In to še je propaganda na način, da sereš po izvornem materialu. Kar nas prinese do moje druge točke. Adaptacije. Ko se prilagaja zgodbo iz enega v drugi medij, je jasno, da pač stvari ne bojo identične, zato ker vsak medij ima neke svoje posebnosti in zahteva druge stvari. Recimo, ko prineseš zgodbo iz knjige v film, jo je treba skrajšati in pač poenostaviti vsebino, zato da ljudje, ki gledajo film, zastopijo, kaj se dogaja. Adaptacije niso nikoli dobesedna kopija izvirnika, ampak imajo vedno neko dodatno vrednost. Gre za isto zgodbo, ki pa nam je predstavlja nekdo drug, nekdo, ki ima mogoče drugačen pogled od izvirnega avtorja. Ko so Poljaki iz Witcher knjig naredili TV serijo, so pač določene stvari malo poenostavili in naredili po svoje. In pol, ko so iz TV serije naredili igrico, je prišlo do istega procesa. Ja, velik del vizualne podobe Witcher igre je nastal po TV seriji. Netflix se je tako odločil, da bojo vzeli original, torej da bojo TV serijo naredili po knjigi. Zato je jasno, da bojo neke a priori razlike med tem, kar smo mi igrali in med tem, kar bomo gledali verjetno na Netflixu. In zdaj pridemo na zadnji del tega posnetka, videz likov. Odločitev, da Sirina igralka ne bo belka, je pljunec v faco vsem Witcher fanom, predvsem pa Poljakom. Razumem, da je Witcher svet fantazijski svet, in razumem tudi ljudi, ki pravijo, da, če je fantazija, kaj ima veze, kdo je kake barve. Res je, zato me zadnji tega trailer ne prizadane toliko, zato ker vem, da je fantazijski svet, ki nima dejansko korenin v resničnosti. Poleg tega tudi razumem, da je MTG ameriška igra in se pač američani hočejo prilagoditi njihovi populaciji, ker hočejo pri sebi dobiti čim več igralcev. Ampak Witcher svet ima dejansko neke določene korenine v slovanski mitologiji. Razlik od Amerike se etnična diverziteta v slovanskem svetu ne kaže po temu, kdo je bolj posončen. Ja, fizično se lahko kaže na podlagi las in rasti, ampak dejansko se pa kaže v tem, kakšna so njihova prepričanja, njihov življenjski slog, kakšne vere so. Etnična identiteta, tako kot tudi narodna pripadnost, kot tudi vides in obnašanje in govor določenega lika, tvorijo lik. Postavijo ga v kontekst, umestijo ga nekam. V fantazijskem svetu je to še ful bolj pomembno, zato ker tam so vsi rasisti. Če si človek, dwarf, elf ali pa v našem primeru Witcher, se bo ljudje dejansko drugače obnašali do tebe. Tu ni volno vhoditi elfom in innim ljudjom. Ani psom, hicnom i ščurovam. No. Ej, spokoj tam, bo ne dam więcej piwa. To Wiedźmin, nie elf. A co robi Wiedźmin? Poluje na wszelkie plugastwo. Skupinska identiteta in rasizem, ki iz tega izhaja, so velik del Witcher serijo ravno zato, ker konflikti nastajajo med različnimi skupinami in med različnimi ljudmi, različnih mnenj
In prepričan, odločitev, da bo Siri multikulti, je sporna samo zato, ker zatem stoji propaganda. Propaganda, da je ves svet podaljšek Amerike. Na kar velja tam, velja tudi za nas. Oziroma, kar je še hujše, da z Evropo nekaj ni v redu. Da ni fajn, če si bel, da ni fajn, če si moški in da očitno slovanska kultura ni dovolj atraktivna za svet. Na koncu dneva je sporočilo ne bele Siri globalizacija, ampak to ni nič presenetljivega, glede na to, da gre za Netflix. In to je bilo za danes vse. Dajte v komentarje napisati, kaj si mislite o non-white Siri. Vas moti, vas ne moti, you don't give a shit, you don't know what Witcher is. Leave a comment, leave a like, smash that bell button or something like that. Moje ime je Destvor, hvala za ogled, se vidimo naslednjič. Vem, da je